Mimogrede. Sedel sem v mračni kmečki krčmi. Svetov dan je bil zunaj, ali ta svetloba se mi je zdela mrtva in mrzla. Neznana tesnoba mi je dušila srce. Skozi okno sem videl na široko vaško cesto, razorano in debelo z ilovnatim prahom posuto. Nad krčmo se je zožila, ter se vzdignila v klanec. Hiše so stale posamez mrzke in mrzle, vsaka še posebej s plotom ograjena. Iznad polja, spečega pod tihim soncem, se je bočil goličav hrib. Na vrhu je samevalo drevo, krevenčasta tepka ali kaj. Pred menoj je stala krčmarica, opirala se je z grčavo roko ob mizo. Njen obraz je bil koščen in miren, kakor iz rumene češnjevine izrezan. Gledala me je nezaupljivo, odgovarjala nerada in počasi, kakor da se boji besede. Koliko let je služila v tem kraju, sem vprašal. Pomislila je. 2, 3, nemara tudi 5. Ali je dolgo ležala? Ne dolgo, ne vem, pogreb je bil lep. Kdo pa ji je stregal? Pogledala me je po strani z vodenimi praznimi očmi. Kaj? Kdo da ji je stregal, ko je ležala? Kdo da je bil pri njih? Bog. Nisem razločil, ali je bilo v besedi sovraštvo, ali je bila ljubezen, ali je bila samo verna, mračna, neusmiljena vdanost, udarila je trdo in brez zvoka, kakor da je bil padel kamen na tla. Kje je pokopališče? Koj tam gori? Pokazala je z očesom proti klancu. Ali je kakšno znamenje na grobu? Ja, mislim, se jih tako ali tako ni veliko znamen. Šel sem. Noga se mi je udarila v zdrobljeno ilovico, ko sem sopel kreber, mimo zaklenjenih hiš, mimo razpalih, začrnelih pilotov, mimo sadovnjakov. Naposled se je krivilo in mrežilo kraj poti samo še lačno grmičevje in robidovje. Pokrajina se je odpirala in širila pred menoj pusta pokrajina. Nekaj neizrekljivo trpkega je ležalo na njej, nekaj siloma udušenega, vase zakrknjenega. Sonce je bilo mirno, kakor z žeblji na nebo pribito, ni bilo gorko. Sence, ki so strmele iz globeli in zasek, niso bile hladne. Na obzorju so utonili holmi v megleno raven, brez glasu, kakor da so umrli. Vasi, ki so slonele ob bregovih, so bile vse podobne tej nemi pokrajini, ki je spala pod menoj. Pokopališče je bilo v vrhu grebena, visoko nad vso pokrajino, njen gospodar in njeno znamenje. Ograjeno je bilo za nizkim zidom, z gomilami kamenja, od sonca opaljenega, s trnjem in praprotjem prepletenega. Sredi posušene trave je stal velik križ, gol in razpokan, brez križanega. Gomile so bile splahnele, da jih je bilo komaj razločiti. Razori med njimi so bili čudno vijugasti, človek je hodil kakor po njivi, ki jo je bil zoral pijan kmet, ter jo prepustil plevelu. Kje je tvoje znamenje? Tam je. Naravnost tja sem šel, kakor da mi je bil kdo s prstom pokazal pot in križ. Lesen križ, ves vegast in preperel, je slonel razpet ob golem zidu. Na rjasti žici je visela deščica, morda nekoč od kakšnega pilota odškrnjena. Le ime sem še razločil, vse drugo je bilo od dežja izprano in od sonca popito. V moji gumnici je bil rdeč nagelj, že napol ovenel, sam ne vem, od kod sem ga bil po naključju prinesel. Snel sem ga,
da bi ga za buciko zataknil na križ. Na, za spomin, Ana, ko si tako sama. Takrat me je udarilo preko lic in preko srca, kakor z ledenim bičem, da sem omahnil od groze in sramu. Tam zdolej so se odprle njene rjave oči in so gledale mirno. Žal besede ni bilo v njih. O, da bi bila. Ogledalo so bile njene rjave oči. Videl sem se v njih spačenega, kakor me je bil spačil greh, nevrednega, preveč očitnega, da bi jecljaje beračil za odpuščanje. Srce je bilo preplašeno in prazno, še na te suhe ustnice ni bilo ne prošnje, ne molitve. Šel sem brez blagoslova. Na dušo mi je tiščala gora, ki sem jo skušal odvaliti z obema rokama. Kaj sem bil jaz zastrupil tak kraj, da se je zadušila v njem? Ti si ga bil zastrupil. Kaj jo je ranila do smrti tista beseda, izrečena le mimo grede, kakor na plesu, tako lahkotna, da jo odnese dih pahljače? Tista beseda jo je ranila do smrti. Kaj ni vsak trenutek življenja brušeno bodalo, vsaka beseda, vsak pogled, vsak dihljaj? Katero bodalo je zastrupljeno? Čigavo roko je vodila smrt? Sodba ni tvoja. Ko sem se vrnil v krčmo, je sedelo tam dvoje kmetov s prstenimi obrazi in črnimi pestmi. Še v veži sem slišal rezek pogovor. Ko sem stopil v izbo, sta me pogledala prihuljeno in sta umoknila. Tudi krčmarica me je pogledala prihuljeno, skoraj škodoželjno in zaničljivo se mi je zdelo. Ali ste bili tam? Bil sem. Iznenada in samovoljno mi je planilo vprašanje preko ustan, naravnost iz bolečine in sramu, iz poželenja po tolažbi. Ali ste imeli radi to učiteljico? Ozrla se je proti stropu. Tožila se ni z nami. Bolj sami smo v teh krajih, bolj sami. Kmeta sta se nasmehnila po strani, ter sta začela svoj razkavi pogovor o teletih. Šele kasno pod noč, ko je prišel s polja, je potegnil krčmar svoje kolesa izpod šupe ter jo napregal. Debeloglava, rumeno grivasta kobila je šepala na eni nogi ter jo pobrcavala z njo v vsakem koraku. Krčmarica je stala na pragu, roke prekrižene nad trebuhom. Srečno, je zapela. Njen glas se mi je zdel zasmehljiv in hudoben. Zavil sem se v suknjo, privihal si ovratnik ter trdno zatisnil oči, da bi ničesar in nikogar ne videl, tudi tistih podob ne, ki so bile žive in strašne v mojem srcu. Ali videl sem, kako so se druga za drugo vžgale zvezde na nebu in vsaka zvezda je bilo mirno, široko odprto, rjavo oko, ki je gledalo name.